Не залопутні своїх врат, котрих тича рока умахне кразно. Прислухні кріку розкланега чоловіка і води рішитель тащиці, кє падла із гнізда. Велико стварі остане позабленіх, кер ніще не упраша. А тебе просим, здвігні та потоплені світ. Узрі се околі себе і поглей, кай се догая. Твоє місто ні об цесті, кер би крижем рок став і делів науке. Твоє місто є ту, кер некдо чака і кричи. Prav lepo pozdravljeni vsi skupaj, vsi, ki ste bili že imenovani. Jaz bi nekoliko drugače imenoval ta pozdrav. Pozdravljam v vas dobroto, ki je. Pozdravljam v vas ljubezen, ki biva. In pozdravljam v vas eno solidarnost in eno odpuščanje drug do drugega. Vse to je v toliki meri tukaj navzoče in v vas vseh. In to je v veliki meri res vredno enega velikega pozdrava. Bog daj, da bi tako zmeraj ostalo. Krati pa, da bi res ustrajali tudi v dobrem in da bi zmeraj lahko rekli, glej, imamo prijatelje zraven sebe. Škofijski Karitas smo hvaležni za to, ker ko so bile poplave, so oni zelo nesebično hitro priskočili na pomoč. In ne samo oni, ampak mnogi med vami ste videli soseda, bližnjega v nesreči in ste šli svojo dobroto do njega, mu pomagali. In kako se je takrat vse skupaj, tudi v naši župniji se spomnite, kako je bilo lažje, ker si imel nekoga ob sebi in ste si res veliko pomagali. Bog povrni, da bi to bilo zmeraj in naj ta pozdrav dobrote v vas vedno ostane. Oživit, zamini, si sranjeni v srcu.
Starejših in bolnikov. Vsako leto jih obiščejo v adventnem času, letos junija pa so že drugič sodelovali pri organizaciji romanja bolnikov, invalidov in ostarelih na Brezje. Z njimi je poromalo več kot 50 vernikov. Romarico pa bi morda lahko poimenovali Mili Kropar, ki se je rodila v podravski vasi Verja na Hrvaškem. S 14 leti je začela nastopati na amaterskih festivalih in od takrat je na vsakem festivalu pobrala kakšno nagrado. Mili živi za glasbo in piše besedila zase in za druge izvajalce. Živela in ustvarjala je v Nemčiji, kjer se je poročila in rodila dva sinova. Po nekaj letih tujine se je z družino vrnila v Slovenijo. Danes svetuje mnogim mladim talentom, kako ostati zvest sam sebi, a vseeno najti pot do občinstva. Predstavlja se tudi kot studijska pevka, kot skladateljica in tekstopiska. Prisluhnimo ji. Lep dober večer vsem skupaj. Prva skladba, ki bom zapela, je tista moja prva skladba, ki si me posnela, ko sem prišla v Slovenijo, Mati moja.
više čakaš na me. Mati moja, mati moja, tam glas uše od društvo sanja, iste sanje ki me zdaj budi. Tam je moja želja zadnja, mati moja. Da si šla na isto dolgo put.
Vemo glasbeniki se vedno vračamo zjutraj domov
In tako je nastala ta pesem, napisala sem jo, ko sem se vračala z enega nastopa in sem gledala lepo pokrajino, sonce je že svetlo, nekje mislim, da je bilo 6. ura pa nekje. In vam povem, da sem ja napisala to pesem v roku 15 minut. Upam, da vam bo všeč. Prihajam domov.
svoj korak. Nočem straševati, poskušam le sočustvovati. Vem, o dobro vem, ko te življenje z jeguljasto roko stisne za vrat, ti zastaneta dih in korak. Utrpnejo vene v telesu, misli, želje in sanje. Postaneš raztrgan krik. Potrebna sta glas in čas, ki jima zaupaš. A v tem hudobnem svetu težko je verjeti svetu. Jaz sem drugačna. Dajem svobodo ljudem, da so takšni, kakršni so. Zato se nasmehni. Naj bo tvoje življenje radostno, nedolgočasno. Odpri se, vprašaj, povej. Samo ne ustani v svoji lupini. Svojima pesmima. Dobrodelnost spodbuja dobrodelnost. Tako smo hvaležni mladim glasbenikom iz Žažarja, to je lepa vasica blizu Horjula in le nekaj kilometrov stran od Vrhnike. In tam blizu je doma tudi naša sestra Marinka. Ansambel Prosen je družinski ansambel Marinkinega brata Janeza. V tej zasedbi deluje od leta 2004. Ansambel sestavljajo Miha, Laš in Tina. Pred sabo imajo veliko ciljev in nastopov. Do sedaj so sodelovali v različnih občinskih prireditvah, sejmih, raznih srečanjih, rojstnodnevnih zabavah, abrahamih, porokah in veselicah. Lepa izkušnja zanje je bilo igranje na novi maši v Teharjah. Pripravljajo svojo tretjo zgoščenko, danes pa se nam bodo predstavili s skladbami Mamina od Cvirkarca, Čas bi zavrtel nazaj in Pokliči me. Yeah.
še samo srečna je, saj takšno pač od nekdaj je mamino srce. Saj takšno pač od nekdaj je mamino srce. Ja, hvala za povabilo v tele kraje. Moramo reči, da smo zelo veseli, da smo lahko prišli. Tudi zato, da smo obiskali našo teto, sestro Marinko, ker je že kar nekaj časa v vaših koncih, ampak nekako si nismo vzeli časa, zdaj smo pa tole izkoristili in smo tudi še gnezo prišli na obisk. Naslednjo skladbico vam bomo pa zapeli še na našo, najbolj frišno, Pokliči me. Imamo pa doma tudi še dva brata, enega brata pa eno sestro in zdaj se nam bo pridružil še naš brat Jošt, pa bo še z nami eno zapel. Ni v narodni noži, zato ker je že prerasel, zdaj pol leta je to hitar zrasel, da mu je premekno. Je pa to njegov drugi nastop, predvsem na željo Marinke. Rekla, to pesem bi rada spet slišala. Zavrtil nazaj,
izobilja tudi ne. Pa otroci zdravi, srečni smo bili na vse. Ruških srečnih dni, zima mi spomine, mnoge on budi, sam kališče je, postala sila vas, smih od ruški sem, razlingal je med glas, kon zvečer na vasi, jen za sankoran. Luna je svetila, milo tih ima, zdaj pri srcu mi je včasi kar hudo. Dan tako kot takrat, nikdar več ne bo. Se ti dal, na čas lahko zavrtil nazaj, vam pokazal mladim bi takratni zimski raj. Ni bilo bogatstva, izobilja tudi ne. Pa otroci zdravi, srečni smo bili na vse. Izobilja tudi ne, pa otroci zdravi, srečni smo bili na vse. Pa otroci zdravi, srečni smo bili na vse. Redno sodelovanje. Veliko skupnih akcij je namenjenih otrokom. Pomoči pri nakupu šolskih potrebščin, omogočanje letovanja otrok in podobnim akcijam. Članice so letos z vodenjem delavnic sodelovale tudi pri oratoriju v naši župniji. V veselem vzdušju so povezovale otroke v molitvi, petju, navduševanju za vrednote, ustvarjalnost, igro. Močno se zavedajo, da so otroci naše največje bogatstvo. Vsi si zaslužijo čim bolj podobne pogoje in možnosti za svoj napredek in razvoj, katerih zato vsak dan znova skrbijo tudi učiteljice in vzgojiteljice v cerkljanski šoli in vrtcu, katerih del sestavlja vokalno skupino Sovice. Pripričana sem, da jih prav vsi poznate. Že nekaj let delujejo znotraj kulturnega društva Ivan Kobal Krška vas. Prejšnjo nedeljo pa so imele tudi svoj prvi samostojni koncert.
V zadnjem letu delujejo z umetniškim vodjem Jernejem Fabijanom in pod njegovim vodstvom se nam bodo danes predstavile s pesmima Ti si moja ljubezen in Dan najlepših sanj. Yeah.
Karitasa vsako leto sodelujejo pri izvedbi farnega dne, ki je zadnjo nedeljo v avgustu. Takrat poskrbijo za pripravo prostora in za pogostitev. Organizirajo tudi srečelov, kjer zberajo vaše darove za tiste, ki potrebujejo pomoč. To je v naši fari vesel in zabave poln dan, kot je tudi današnji večer. Sedaj nas bodo v mehiške ritme popeljali člani glasbene skupine Mariachi Fiesta in Jalisco, ki so začeli z nastopi v letu 2010. Nastopili so že na televiziji in posneli tudi svoj prvi album, izvajajo samostojne koncerte. Ljubitelji mehiške glasbe jih vabijo na razne dogodke, kot so poroke, obletnice, rojstni dnevi, po Sloveniji in Hrvaški. Mariači izredno radi nastopajo v živo pred publiko, brez ozvočenja, ker se jim zdi, da imajo tako boljši stik z gledalci in poslušalci. Sedaj se nam bodo tudi oni predstavili s dvema pesmima, La Cucaracha in Hermoso Carimbo. Oh,
Thank you.
tokrat, ko pričarmo nasmeh na obraz naših najmlajših, nas preplavi sreča. Neizmerno srečo občutijo tudi vsi tisti otroci, ki prvič vidijo morje, naredijo v njem svoje prve zamahe, okusijo njegovo slanost, vonjajo vonj borovcev. Vedno znova smo veseli tudi članov klape Parangal, ki jo vodi Franc Weber. V našem okolju so dobro prepoznavni po svojih dalmatinsko navdihnjenih nastopih. In prepričana sem, da bodo tudi nocoj poželi gromek aplavz. Tam, kjer se čuje pisem, slavičko lepa mila. Tam, poleg tega gaja, stoji domača hiša. Nesrevna je in stara, morda že prek stoli. Anđele moj, kažeš mi ljubi.
nije nestalo sunca. Srce se smije s tobom kad kuca. Ljubavi moja, anđele moj, ljubavi moja. Oh,
vino tisti, da si živ, da te niš ne voli. Da je najljepši žarem, ki te ne zbudi, ko si ga grne z oči, to je tvoje jutro, tvoj dan, to je jutro, tvoj dan, to je jutro, tvoj dan, to je jutro, tvoj dan. Med drugim obiščejo in na poseben način razveselijo gojence varstveno-delovnega centra v Brežicah, s katerimi tudi sicer sodeluje. Pri tem jim pomagajo člani zasedbe Liber, ki so se nam želeli pridružiti tudi danes, pa zaradi bolezni v samega to žal ni mogoče. Vseeno smo jim hvaležni za pripravljenost in dosedanje sodelovanje. Danes pa je z nami ansambel Veseli Dolenci, ki prihajajo iz okolice Sevnice in delujejo od leta 2009. Kot predhodni nastopajoči, tudi oni nastopajo na različnih prireditvah, kamor jih pač povabijo. Njihov repertoar obsega predvsem narodno zabavno glasbo s štiriglasnim fantovskim petjem, izvajajo pa tudi moderno, zabavno ter dramatinsko glasbo. Danes se nam bodo predstavili z valčkom Najin večer in polko Pazi se na morje.
veseli Dolenci. Lepo vas se videti v takem številu, da smo tako dobrodeni vsi skupaj in treba je to tradicijo držati tudi naprej. Skupaj smo močnejši, skupaj zmoramo vse. To je najbolj pomembno. Sedaj pa gremo še eno pesmico, bomo zagrali tako malo bolj poletno, čeprav zdaj že bolj prihaja zimski čas, ampak ena naša z naslovom Pazi se na morju je ta pesmica. Tisti, ki poznate, lahko zraven zapojete, tisti, ki pa ne se boste pa zdaj naučili, kako bi tako da fantje, muzikantje, če smo, pa kar gremo. Thank you.
Slika brez tona, ampak vseeno bi ob tej priložnosti se v imenu Župnijske Karitas zahvala predvsem vsem nastopajočim, ki so se odpovedali svojega honorarja, občini Brežice, marketu Dušak Cerklje ob Krki, prostovoljnemu gasilskemu društvu Cerklje ob Krki, Franciju Veglju za ozvočevanje, Davorju Lipej za snemanje, Cvetličani Žičkar za aranžmaje, Roku Retlju za fotografiranje, Gravo Print Kodrič za tisk, Andreji Dvornik za oblikovanje plakata in koncertnega lista,
Vinko Tujalovec za ogrevanje dvorane, da nas ni zdirlo, Metki Gasjon za izdelavo unikatnih izdelkov, Vino Toču družini Prah iz Velikih Malenc, trgovina Rast Baznik SP Krška Vas in vsem, ki ste kakorkoli pripomogli k izvedbi koncerta. Na današnjem koncertu smo zbrali 1401 evro, ki jih predajamo našemu predsedniku Škofijske Karitas Novo mesto, gospodu Cirilu Murnu. Hvala lepa vsem, ki ste sodelovali pri tem, ki ste darovali za Škofijsko Karitas. Jaz upam, da bomo s tem denarjem lahko tudi marsikomu pomagali. Jaz sem sam rekel, vse so potrebe tudi pri vas. Da so vsi rekli z vašim predsednikom Župnijske Karitas Janezom. Mi smo bili takrat deležni, zdaj pa smo pripravljeni tudi nekaj narediti za vas. Hvala vaši tajnici Župnijske Karitas, ki se na vse noči trudi, da bi naredila čim več dobrega s svojimi sodelavkami in sodelavci. Iskrene čestitke in najlepša hvala tudi za ta koncert, ki ste ga pripravili. Hvala vsem, ki so se odpovedali honorarju in vsem vam, ki ste res prišli z velikim veseljem in v velikem številu. In prav je, da morda to bo tudi spodbuda za naprej. Nadaljujte. Bogu hvala in vam vsem. Cirilu, našemu predsedniku. Hvala res Župnijski Karitas z gospo Vilmo na čelu, da res, da ste pripravili tak odličen res dogodek, ni samo koncert, ampak dogodek druženja, povezovanja, tudi ni pomembna vsota, ki se zbere, ampak dejanje, s katerim ste se odločili pristopiti. Ta denar ni denar Škofijske Karitas, temveč je tisti novčič, ki gre za oboge. In naša zaveza Škofijska Karitas je, da se ta denar res nameni tistim, ki so pomoči potrebni. Mi smo ponosni, da ste vedno ljudje pripravljeni tako lepo stopiti skupaj, predvsem v lokalnem okolju, bodi si z občino, župnijska skupnost in širše. Poglejte, koliko enih talentov imate, in to se mi zdi vedno znova presenečenje ob takšnih dogodkih. Koliko je hudega človek doživlja, prisostvuje pred televizorjem, ko je z vseh strani bombardiran samo slabimi informacijami. Jaz sem vesel, da ste me odtrgali iz drugega okolja in sem lahko tukaj prisostvoval lepemu dogodku, lepim trenutkom, ki so dobra popotnica za vse vas, župnijsko skupnost, občino in tudi svetla lučka za tiste ljudi, ki iščejo našo pomoč. Hvala lepa, res, iskreno hvala vsem. No, takole ob koncu bi se pa še rada posebej zahvalila naši voditeljici, naši Meliti Vegel, ki je sprejela to vlogo, pripravila program, da je lepo povezovala. Melita, najlepša ti hvala. Hvala. Ampak v resnici, ob vseh zaslužnih, je pa ena oseba, ki ima največ zaslug.
da se je ta koncert zgodil in da smo zbrali vaše darove. In ta oseba je tudi gonilna sila naše Karitas. Jana Vodru še, Vilma Kerim, pa vabim še našega župnika Janeza Žaplja. Tudi tistih nevidnih stvari, zelo nehvaležno delo je to. Tudi vsi člani Karitas, ki so tukaj navzoči in vsi ostali, veste, ko ste kdaj pomagali, je včasih to zelo težko biti res, prav, pravičen in se približati duša. In to se mi zdi prav, da sprejmete zahvalo z rok predsednika škofijske Karitas. Tako lepo vse teče in krasno, ne, se človek reče dobro, ne, sicer pride tako malo, ki je narodno, ampak lejte, tako z eno tako dobro voljo vse človek sprejema in koliko je lepo tako. In naj res ostane v vas ta dobrota, ta svetla luč. Hvala. Mislim, da bo nam tudi to ena spodbuda za naprej. Hvala lepo. Thank you.